Pozdrav, Aleš. Berem in spremljam vaše predavanja. Delala sem tudi pred kratkim za učiteljem druge stopnje. Začasno sem naredila odmor, ker ne zmorem trenutno toliko spoznam predelati. Odstira se mi moje realno podzavestno stanje zrelosti, verjetno čustvene. Zato sem se vpisala v program dviga čustvene zrelosti v februarju pri vas. Torej, rada bi si razjasnila naslednje. Ali sem jaz resnično prizadeta le od dejanja partnerja, ali je tu bolečina od sesutja iluzije, ki sem si jo ustvarila o njem. Kaj je potem resnična bolečina in ali je upravičena? Če govorimo o prizadetosti, potem seveda je moral priti do določenih dejanj ali dejanja, ki je močno odstopal od prepričanj in tega, v kaj ste verjeli ali pa kako ste doživljali to osebo in partnerski odnos z njo. Če se zgodi dejanje, ki je v močnem nasprotju s tem, kako vi vidite njega in vajin odnos, pomeni, da je morala v ozadju že dlje časa ali pa verjetno že od vsega začetka obstajati določena iluzija, določeno popačeno prepričanje, ki ni bilo v skladu z dejanskim stanjem, z resničnim stanjem. In taka iluzija, tako prepričanje, ki je v nasprotju z dejanskim stanjem, zahteva delo, zahteva vlaganje časa in energije v to in zahteva, da ustvarjamo primerno senzorno-motorno amnezijo, odtujenost in iluzijo, da lahko živimo v okolju ali pa na način v odnosih, ki dejansko niso v resnici takšni, kot mislimo, da so. In seveda, ko pride vse skupaj na dan, ko se zgodijo dogodki, ki pokažejo, kakšno je resnično ali pa deloma ali v celoti, kakšno je resnično stanje, pride do močne sprostitve velike količine energije, ker se iluzija v nas razkraja, razkroji zaradi določenega dogodka, določenega vpliva. In razkroj te iluzije seveda aktivira visoko količino potencialne energije, ki jo potem v telesu deloma spremenimo v kinetično energijo, ki jo potem v možganih opišemo, čutimo in opišemo kot bolečino ali prizadetost. Seveda, odvisno od tega, kdo nas prizadane, kakšen je bil naš odnos in vpliv te osebe v naši preteklosti in v naši sedanjosti na naše življenje in kako smo si obetali ali pa videli, želeli ali predstavljali prihodnost to osebo, je potem odvisno od tega, koliko močna iluzija je bila in koliko energije se sprosti, ko zaradi določenega dejanja razpade. Ker s tako dejanje, ki nas prizadane, kar pomeni, da je nekdo zlorabil naše zaupanje in čez noč spoznamo, da smo želeli, da smo dejansko zaupali ali pa želeli zaupati osebi, ki se je pokazala, da ni zaupanja vredna, nam v hipu spremeni v bistvu vse tri predstave, kakšna je bila naša preteklost s to osebo, kakšna je naša sedanjost in kako moramo zdaj zaradi tega spoznanja, zaradi te prizadetosti, ki je nastala zaradi sesutja iluzije, tudi kaj nas čaka v prihodnosti. In to je seveda potem zelo boleče, predvsem zaradi tega, ker ko pride do takih razlik, ko pride do spremembe, tako globokih sprememb percepcije nas in odnosov z drugimi, je potrebno tudi na novo postaviti življenje ali pa deloma spremeniti smer življenja, za kar potrebujemo pa jasno ogromno energije, ki nam je ravno to sesutje iluzije da. Zdaj pa pride do problema, ali imamo dovolj visoko čustveno zrelost, da bi lahko to energijo, ki se je sprostila ob sesutju iluzij in prizadetosti uporabili
za spremembo odnosa, ali s to osebo, ali spremeniti odnos do sebe, ali spremeniti odnos do drugih oseb in s tem v bistvu iti naprej na način, da ne bomo spet ponovili te napake z isto osebo ali pa z drugo osebo. Ker običajno je tako, ali pa skoraj vedno je tako, če se nam zgodijo neželjeni dogodki, potem je skoraj sigurno neželjen dogodek posledica določenih podzavestnih vzorcev, ki so pa takšni, da je tak dogodek zanje normalen. Se pravi, življenje se nam ponavlja, dokler ne spremenimo podzavesti. Zdaj, spremeniti podzavest je pa zelo zahtevno energetsko in časovno opravilo, zaradi katerega rabimo tudi dovolj moči ali pa motivacije in v glavnem, nažalost, ali pa vse v bistvu je popolnoma logično tudi zakaj, je to, da je glavni motivator za take spremembe glih bolečina, zaradi tega, ker sama bolečina tudi dokaže in nam pove, da imamo na voljo dovolj energije v svojem telesu, samo da jo takrat še spreminjamo v bolečino, ki ima dejansko korist skozi to, da nas motivira za spremembo. Druga stvar pri bolečini je, da bolečina je v bistvu edina stvar, ki je nobeden ne more v neskončnost zanikati. Prej ali slej bolečina postane dovolj velika, da se moramo soočiti s tem, da je nekaj narobe in nekaj narediti, nekaj spremeniti. In zaradi tega tudi, kako ste sami napisali, da ste se zdaj vpisali v ta program, je dvig čustvene zrelosti pristop, ki ga IQ metoda uporablja za to, da energijo, ki se sprosti ob takih bolečih spoznanjih, ob sesutih depresije, ob sesutih iluzije, ki vodi v začasno depresijo, del te energije porabite učinkovito za učenje, potrebno za dvig čustvene zrelosti in to, da določeno boleče spoznanje, določeno resnico zaradi višje čustvene zrelosti vidite na uporaben način in da ne potrebujete več bežati v določen podzavesten obrambni mehanizem, ki vam omogoča, da in v bistvu povzroči, da potem to napako v prihodnosti ponovite mogoče na rahlo drugačen način ali pa z drugačno osebo, ampak še zmeraj pridete na isto, da se vam stvari ponavljajo, čeprav si jih na noben način ne želite. In seveda je ta bolečina resnična bolečina, ker če kaj je pri bolečini, sigurno je to, da je lahko, da je običajno resnična in vprašanje pa je samo, kaj boste s to energijo, ki jo bolečina predstavlja, naredili. Ker realno gledano je bolečina v bistvu stanje, ko imate dovolj visok potencial, da lahko naredite spremembo, hkrati pa vas ta bolečina tudi hromi, razen v primeru, da je dovolj visoka čustvena zrelost, da bolečina ne ohromi, vas ne paralizira, ampak vas v bistvu porine naprej, da naredite določena dejanja, določene spremembe in vztrajate pri teh spremembah dovolj dolgo, da zavestno spremenite podzavest oziroma da zavestno dovolj spremenite okolje, da se zaradi dovolj velike spremembe v okolju začne spreminjati tudi notranjost vašega telesa, notranja struktura v obliki spremembe v telesu in v obliki sprememb v podzavesti.